No, kdo ve, kaj je to nanoturizem? Prepričan sem, da je v tem trenutku toliko različnih asociacij, kolikor vas je tukaj v dvorani. Zgodba o nanoturizmu se v resnici začne nekaj let po 2008, ko je svetovna finančna kriza se že dodobra preselila v gospodarstvo, tudi slovensko, in smo se znali v neki novi situaciji. No, dajmo se spomniti, kako je bilo pred tem. Vsak, ki je imel doma prazno parcelo, sorodnika na občini in prijatelja v banki, je seveda že hotel takoj graditi stanovanje za trg. No, na srečo se je to v enem trenutku vse končalo in arhitekti smo bili soočeni ponovno z neko novo dobrino in to je bil v bistvu čas za razmišljanje. In v biroju sva z mojo partnerko Tino Gregorič v bistvu razmišljala, kako se lahko arhitekti vključimo tudi v svet, da ga lahko izboljšamo na drugačne načine. In v tem kontekstu nas je začel zanimati turizem. Zakaj je turizem pomemben in o njem potrebno govoriti? To je najhitrejše rastoča gospodarska panoga na svetu. Naprimer, 10% vseh služb se skriva v turizmu. Turizem je kot industrija v bistvu že dosegla in prerasla avtomobilsko industrijo in prehrambeno industrijo. In vse, kar nas obdaja, oziroma turizem, ogromno pripomore k temu, kakšno je naše okolje, tako fizično kot socialno. V tem dobrem aspektu turizma smo na drugi strani soočeni z neko brutalno realnostjo. In to je model masovnega turizma, ki je popolnoma neobčutljiv na lokalne posebnosti. Najdemo popolnoma enakega na, ne vem, nekje v Južni Ameriki ali pa v Španiji ali pa v Zurni obali in seveda tudi na naši kratki obali je model popolnoma enak in z nobenimi razlikami doprej omenjenih in pokazanih. No in v tej kontemplaciji grozovitosti tega masovnega turizma smo se spomnili arhitekta, misleca in inovatorja, Britanca Buckminsterja Fullerja, ki pravi naslednje. Nikoli ne spremeniš stvari z bojem proti obstoječi realnosti. Če želiš res nekaj spremeniti, ustvari nov model, proti kateremu bo obstoječi model zastarel. No in s tem v mislih smo začeli ustvarjati koncept nanoturizma. Vprašali smo se, ali je po vseh teh letih te divjajoče industrije masovnega turizma še vedno kakšna priložnost za ustvarjati načine neintruzivnega in kontekstualnega turizma. In ugotovili, da v bistvu to ni popolnoma nič novega. Na svetu to ljudje v bistvu že počnejo. Samo temu še ne rečejo nanoturizem. Spomnimo se samo to, da lahko preživite počitnice v Brdih in pomagate vinarjem pri trgatvi in se s tem seveda tudi nekaj naučite o vinu. No, vedno pogosteje se pa srečamo tudi z situacijo, ko je besedica turist že žaljivka in seveda posledično nočemo biti več turisti, ampak smo popotniki, obiskovalci, gostje, prebivalci in tako naprej. Koncept nanoturizma razvijamo skozi več različnih platform in z več različnimi skupinami na dva načina. Na eni strani analiziramo obstoječe primere, na drugi strani pa ustvarjamo nove primere, delujoče primere v merilu ena na ena in skozi to se učimo, kaj nanoturizem je. In smo sestavili nek tak delovno definicijo, kjer ugotavljamo, da je nanoturizem kritičen, participatoren, družbeno odgovoren, lokalno usmerjen in tako naprej, za razliko od protipomenk, ki označujejo tegobe masovnega turizma. Ampak, če bi mogel izbrati eno samo oznako, zato da razložim nanoturizem, bi ta bila participatornost. Participacija. Torej, tradicionalni model turizma povezuje ponudnika turizma in turista v enosmerni povezavi. Participacija redefinira to povezavo v oboje smerno z sodelovanjem, soustvarjanjem in izmenjavo idej. In ta nova relacija lahko privede tudi do tega, da se tako ena stran kot druga stran v svojih vlogah v nekem trenutku lahko zamenjata. Torej, skratka, na kratko, nanoturizem je sestavljen izraz, ki označuje kreativno kritiko neobstojnemu modelu
in škodljivemu modelu masovnega turizma. In naj vam zdaj pokažem par primerov te kreativne kritike. Večinoma bojo to študentski projekti, ki jih izvajamo na tej eksperimentalni šoli. In prosim, imejte v mislih, da večina sodobnih arhitekturnih šol pošilja v svet tehnokrate. To, kar mi hočemo narediti, je, da študente izvlečemo ven iz klasičnih risalnic in jim poskušamo arhitekturo približati v bistvu kot disciplino, ki je primarno povezana z družbo in njenim okoljem. In še več, arhitektura je primarno in najprej proces razmišljanja in potem šele oblikovanja. S to šolo smo najprej začeli na lokaciji v Sloveniji, ampak gremo najprej na tuje. Projekt Nosim tebe, nosiš mene je nastal letos pred poletjem v severni Franciji, v Pikardiji, natančneje v mestecu Olt, ki je v zgodovini v bistvu začel s turizmom pred 100 leti in danes marsikateri Parižan v bistvu zaide v Olt. Ampak Olt je malo mesto srednjeveško, ki sedi na teh pečinah, ki pa so podvržene neki konstantni eroziji. Pravzaprav pečine v povprečju izginevajo 70 cm na leto. No in Olt se na ta način v bistvu znovno in ponovno reinkarnira. Stare hiše pač padajo prepad in nekje v zadju naše rastejo nove. Zdaj, odnos med Oltom in pečinami je na prvi pogled zelo preprost. Pečina je grožnja, Olt se mora boriti proti tej grožnji. Ampak ljudje, obiskovalci, hodijo v Olt zaradi te lepote teh belih pečin. Ampak one so prepovedane, so nedostopne, v bistvu so celo smrtno nevarne. No in tisto, kar smo najprej želeli narediti, smo želeli pogledati pod kožo Olta in njegovih prebivalcev. Študentje so šli na ulice z enim preprostim vprašanjem, prosim, govorite mi o pečinah. In v zelo kratkem času so dobili popolnoma bogat repertoar osebnih, specifičnih zgodb, odnosov posameznikov do teh pečin. Nekdo je prvič izkusil ljubezen v zavetju pečin, nekdo drugemu je padla krava čez rob, do v resnici res težkih zgodb, ki pač je nekdo zgubil tudi sočloveka. No in izkristaliziral se je koncept tega projekta, da je pravzaprav treba delati na povezavi Olta in njegove socialnega potenciala in pečinami in v bistvu nekako manifestirati ta odnos. Ker so pečine popolnoma nedostopne in nedotakljive, so študenti začeli eksperimentirati z odsevi. Na obalo so prinesli serijo ogledal in jih razporedili v neko inštalacijo in povabili te svoje intervjujance, da se jim pridružijo v neki fotoseansi. Nastala je serija fotografij, ki prikazuje te prebivalce Olta, kako se sprehajajo pod pečinami in pod pazduho nosijo del teh pečin. In na ta način sporočajo nek ta svoj intimen odnos do pečin v dikciji pečina nosi mene, ampak jaz nosim pečino. No, ta serija fotografij je potem prerasla v nek turistični, najbolj znan artefakt in to je razglednica, s katerimi so študente napolnili lokalne kioske in jih tudi podelili tem pač novim prijateljem, prebivalcem Olta. In prebivalci Olta niso dobili zgolj samo razglednic. Dobili so v nekem čustvenem momentu tudi manifestacijo tega njihovega v bistvu kompleksnega odnosa in svoje lastne identitete. No in to je Madame Celine, ki je šefica turistične agencije v Oltu, ki je projekt posvojila in ga zdaj ponuja v okviru nanoturistične ponudbe obiskovalcem. In ko boste naslednjič v Oltu, lahko vi sami z gospod Celine v bistvu proizvejete to fotografijo, razglednico in pošljete zgodbo Olta v svet svojim prijateljem. No, če gremo zdaj malo bližje, natančneje v Zagreb, je Old School Ilica projekt, ki je nastal za to skupino mladih oblikovalk z imenom Oaza. One so se prijavile v našo raziskovalno platformo Nanoturizem znotraj 24. bienala oblikovanja v Ljubljani. No, Oaza ima svojo lokacijo v centru Zagreba na Ilici in Ilica ima v bistvu že stoletje znano identiteto neke obrtniške stare ulice. Ta identiteta pa počasi izginja z globalizacijo trgovskih znamk. Se pravi, za temi vrati so sami odlični obrtniki, ampak njihovo znanje se ne prenaša naprej v neke mlade generacije.
Zato se je najprej projekt začel razvijati na tak način, da so punce organizirale javne oglede in velike skupine zagreških kreativcev je družno začelo odkrivati vsebine Ilice. In ko je raslo to zavedanje o tem, kaj vse Ilica skriva, je rasla tudi želja po učenju teh trikov in prijemov starih mojstrov. Zato je v naslednjem koraku projekt postal organizacija serije delavnic Ena na ena, kjer so mladi nadobudni vajenci skupaj s starimi mojstri začeli ustvarjati neke nove produkte, združevati sodobnost in tradicijo. Seveda je gospod Ivica, frizer za moške, v roku 2 tednov dobil neko popolnoma novo klientelo zagrebških hipsterjev, ki so znali ceniti zelo dobro njegove veščine. No, ampak ključno je to, da se je znanje začelo prenašati v neke mlade roke. No in danes je ta old school Ilica prerasla v blagovno znamko Made in Ilica, ki v bistvu ohranja to tradicijo Ilice preprosto z načinom neformalnega šolanja. No, če pridemo zdaj v Slovenijo, se je Don't Panic projekt razvil v Vitanju. Kulturno središče evropskih vesoljskih tehnologij, skratka KSEVT, je nastal v Vitanju iz dveh osnovnih razlogov. Prvi je seveda dediščina Hermana Potočnika Nordunga in drugi je to, da si je Vitanje pravzaprav želelo imeti KSEVT v svoji sredini. Zato so celo žrtvovali svojo obstoječo hišo, kjer so izvajali kulturne dogodke lokalne skupnosti. Torej, KSEVT sta v resnici dve hiši v ena. Na eni strani Herman Potočnik Nordung in na drugi strani Kulturni dom Vitanja. Seveda je Vitanje s KSEVT-om pridobilo neko popolnoma novo identiteto, ampak hkrati tudi eno popolnoma novo dinamiko. No in ta dinamika nas je zanimala v kontekstu pač raziskovanja tega, kaj nanoturizem lahko je in tudi v bistvu kot ena izmed arhitektov, ki smo se ustvarili KSEVT. Projekt Don't Panic je nastal na podlagi dejstva, da v tistem trenutku na Googlovih zemljevidih ni bilo osvežene slike Vitanja. Še vedno je bil pač prikazan star zadružni dom. In ta odsotnost te nove informacije je v resnici pomenila priložnost, da se ta nova slika osveži. In skupaj s to priložnostjo je nastala tudi priložnost, da Vitanje lahko v tem kontekstu pošlje svetu, vesolju, neko sporočilo. In projekt se je odvil v bistvu okrog ene same fotografije, ki naj bi pač bila posneta in govorila o novem stanju Vitanja. Torej, najpomembnejše je bilo pa, kaj to sporočilo lahko je. In če se zdaj vrnemo k dedičini Hermana Potočnika Nordunga, on v tej svoji znani knjigi ni napisal zgolj nekega znanstvenega teksta, ampak je pač ustvaril 100 skic, načrtov, risb in tako naprej. Najbolj znana ta stacionarne vesoljske postaje, tako imenovanega bivalnega kolesa, ki pa ima nek odsev, odmev v pop kulturi znanstvene fantastike. Arthur C. Clarke pozna delo od Nordunga, ko skupaj s Kubrickom ustvarja scenarij za film, za kultni film 2001 Vesoljska odiseja. In to skico uporabita za celotno scenografijo celega filma. No, Clarke je malce kasneje povezan še z drugim avtorjem znanstvene fantastike in to je Douglas Adams, ki napiše knjigo Štoparski vodnik po galaksiji, v kateri govori o tem pač fiktivnem štoparskem vodniku, ki ima na naslovki napisano Don't Panic. In Clarke v nekem trenutku izjavi, Adamsova uporaba besedne zveze Don't Panic je najbrž najboljši nasvet, ki ga je mogoče podariti človeštvu. No in v tem kontekstu od dela Nordunga in tega odseva v pop kulturi je Vitanje mogoče eno izmed redkih mest na svetu, ki je v stanju, da to sporočilo lahko pošlje v vesolje in sporoči pač tudi celemu svetu. Torej, organizirali smo neko participatorno akcijo, kjer smo ustvarili ta ogromen napis na eni izmed zelenih pobočij ob Vitanju in zadnji dan povabili vse sodelujoče in druge, da se nam pridružijo v tej skupni družinski fotografiji. Tako je priletelo letalo kot drona in letalo je posnelo ta perfekten portret novega Vitanja z tem sporočilom. No, drona je pa posnela tako imenovan satelitski posnetek, ki je danes sestavni del Googlovih zemljevidov na uporabniških straneh. S to akcijo
smo pravzaprav ustvarili neko novo priložnost za vitanje, nek nov ritual, ki ga lahko vitanje ponavlja vsako leto posebej in sporoča nekaj novega svetu. In na ta način nanoturistično razširi svojo ponudbo izven zidov samega Ksevta, kar je bilo ključno. No in prvi odmev družbe se je tukaj zgodil, potem, ko smo začeli malo bolj skenirati tale posnetek in smo ugotovili, da so lokalni sosedovi mulci shekali naš projekt oziroma izkoristili priložnost in poslali v vesolje svoje lastno sporočilo, kar so bila njihova imena. Če pogledamo še en primer, ki se tudi tiče Ksevta in vitanja, je to gravitacija vina. Ksevt je kot vsaka kulturna inštitucija neizkoriščena infrastruktura. In spraševali smo se, kaj Ksevt lahko še je, poleg tega, da je tisto, kar je zdaj. Kakšni so še dodatni programi? No in v kontekstualizaciji vesolja smo se tudi spraševali, kaj je skupno tisto, kar je lastno enemu in drugemu okolju. In ugotovili smo, da so to osnovne človeške potrebe za preživetje. In ena izmed teh je tudi prehranjevanje oziroma pitje. In v sodelovanju z bližnjo vinarijo Zlati Grič smo razvili projekt, ki spremeni ritual degustacije vina in ga kontekstualizira za Ksevt. Seveda, ritual degustacije vina je popolnoma določen proces. Vemo za vsak segment, kako se dogaja in kaj imamo od njega in zato potrebujemo pač neke predmete, kot je kozarc. Ampak takoj, ko damo kozarc v nek kontekst brez težnosti, v bistvu ni več uporaben. In prvi prototipi so se razvili okrog dejstva, da poskušamo najti nekaj novega, kar bi lahko nadomestilo kozarc. No, z iteracijo se je cel projekt razvil v to, da je to neka od vrat do gležne obleka, z cevko, prozorno, vito okrog vašega telesa in danes lahko degustirate vino v vitanju na tak način, da si modri pino najprej injektirate v sistem cevk in potem v neki koreografiji odplešete svoj ples, da se vino počasi pretoči po cevki in se s tem seveda dobro prezrači, do konca vaših ust, ki ga lahko tudi okušate. Torej, ko boste naslednjič potovali, prosim ne biti pasivni, dajte se aktivirati, ker na ta način boste obogatili vašo izkušnjo in dajte, ker mogoče boste pustili nekomu tudi kaj vrednega in trajnega od tistih, ki vas je gostil in še več. Bodite nanoturisti v svojem lastnem okolju, v svoji lastni ulici, v lastnem mestu in dajte s participacijo izzivati vsakdanjik. Ker se vam bo rutina spremenila v neke druge, bogatejše izkušnje, če si boste le dovolili malček eksperimentirati. Hvala.